ciklu Gostujoči kustos Galerija Simulaker letos sodeluje s kustosinjo Sašo Nabergoj, ki je za galerijo pripravila skupinski razstavni projekt z naslovom Čačke oziroma Doodles. Na razstavo je povabilo četverico avtorjev, ki produkcijo Čačk tako ali drugače vključujejo v svoj siceršnji umetniški opus. Svoja dela so tako razstavili Damjan Kracina, Miha Perne, Leon Zodar in Erik Maurič. Ideja pač z razstavo je od Saše Nabergoj, ki je kustosinja razstave. Ona je nekako poznala vseh te štiri avtorje in je pač nas poklicala zraven. Njena ideja je to, da bi v bistvu predstavili, se pravi, Čačko, nekaj, kar naredi pač umetnik podzavestno na sestanku, med telefonskim pogovorom, da v bistvu to predstavil kot umetniško delo. Čačke vsakega avtorja so zgodba zase. V bistvu, bolj, ko grem čez, vidim, da se ponavljajo, rezmo, psi, ptiči, živali, mislim, sloni, se veliko tako zanimivo, pa gledati, kje stvari se ponavljajo, ali pa kdaj pride čist po naključju, čist kakšna nova stvar, ali so hiše, ali so ljudje, mislim, čist različno. Moje čačke, večina njih nastane zjutri, ob času zajtrka, spontano, nepričakovano, glavno nekaj zelo neplaniranega, to, kar je osnova in narava vsake čačke. Vse prav to je pri teh čačkah, da nastajajo pač čist nekako brez nekega cilja. Da jaz sem kipar, mene zanimajo neke take zelo napete, zaobljene oblike, dela mene take čudne živali. In v bistvu se mi zdi, tudi po risbah se to vidi, da zmeri ta čačka je neka skica, neka predskulptura, iz katere pol lahko nastane ena skulptura, ki je večja. Vse razlikujejo, razlika, da so moje res tako malo bolj trodimenzionalno, tako skulpturalne, zapravo, da so bolj napete, da se vidi, da sem kipar, ostali so slikari, mogoče je to že ne osnovna neka razlika. Čačke imajo v svetu in v svetu umetnosti že dolgo zgodovino, le redki pa jih dejansko uvrščajo v katero od veje umetnosti. Čačke so nek stranski produkt teh glavnih stvari, ki jih mi delamo. Te stvari, ki jih mi razstavljamo, niso niti skice slik, niso niti skice kipov, ampak so neke zelo samostojne stvari, ki pa ponavadi ne pristanejo nikjer. Mislim, da nikoli ni bilo tako to sploh obravnavano kot umetnost, sploh Saša tudi v svojem tekstu je najdela samo en par teh teoretikov, ki so se s tem ukvarjali. So pa zelo zanimive te zmeri bile in bolo, te protein blokci recimo teh znanih umetnikov. To imamo pa vse posod v vseh teh večjih muzejih, ker je recimo nek umetnik velik, so tudi predstavljene te risbice, ki jih je delo, kot skice, kot risbic. Koliko pa se avtori tokratne razstave poznajo med seboj? Ja, tri je zelo dobro, jaz, Erik pa Leon, ker smo bili sošolci na akademiji, Damjan je pa malo starejši kolega, ampak se tudi že poznamo čist iz tega, poznamo njegov opus, če bi tako rekel, bolj uradno. Vse Slovenija je mehna, kar nas je bilo na akademiji 10 let gor dol, se vsi poznamo. Vsi avtori so bili upravičeno navdušeni nad postavitvijo razstave. Super, ker mi z Leonom so bila tukaj že 4 leta nazaj in je čist drug občutek. Jaz tudi sem, ker smo postavljali v dveh, dva dni smo postavljali sicer v nedelo in v sredo meni ni bilo, in tako da je zame čisto presenečenje. Postavitev razstave je super, mislim, da smo vsi 4 avtori super zadovoljni. To je ena najlepših galerij, kakor sem jih videl, galerija je res lepa, in mislim, da smo jo kar dobro rešili s temi, da smo pač na stene dali te povečave naših takih zelo mehnih čačk, poleg tega imamo pač v vitrinah originale, in se mi zdi, da to zelo zafunkcioniralo, da se mi zdi, da je res dobro uspel ta naša skupna ideja, da bi to tako bilo. Razstava Čačke bo sicer v Novomeški galeriji Simulaker na ogled do 21. novembra.